Dolgo že plavemo, oče, in ves čas hodiš sem in tja po krovu. Je kaj narobe? Ne moti me, sin, premišljujem. Vesel bodi, oče, v treh dneh bomo v Flakeju. Kako naj bo vesel, če moramo pa še skozi morsko ožino pred Dansko? Kar slabo mi postane, če se spomnim na njo. Tako sem jezen. Zakaj pa v robe? Vse ladje, ki plavejo skozi to ožino, morajo tamo dati del plena. Nekakšen davek? Davek, ali kakor že hočeš imenovati to nesramnost. Ja. Na zadnji vožnji so nam od 20 zapestnic, na primer, vzeli 2. 2? Ampak zdaj jih zahtevajo lumpi že 5. Ne, 8 sem slišal. Kaj res, oče? 8. Ja, res, vi kaj hujši so kot pirati. Še kožo bi ti udarli. Priglejmo, kar imamo na ladi, da bomo vsaj vedeli, koliko nam bo ostalo. Saj vemo, kaj in koliko imamo. Kaj bi pregledovali? Toliko bomo morali oddati, da niti vsak ne bo dobil svojega deleža. Ja, žal mi je, ampak tako je. Če mi ne verjamete, bom pa preračunal. Samo trenutek. Na ladji imamo 100 zlatnikov, če nam jih vzamejo 40 in 20 ogrlic od 50 in 10 sklet od 25 in 40 metrov svile od 100. Moramo oddati 2/5 plena. Mir, sem rekel. Vsak bo dobil malo manjši delež plena, pa bo. Od svojega dela, jaz tudi ne. Zakaj bi pa potem sploh šel? Lahko bi ostal doma in lovil ribe. Če prinesem tako figo, me bo žena stresla iz hlač. Razburjajte se. Lahko se tudi stepete, ampak plačati bomo vse na more. Oče, ladja, za nami je ladja. Kaj praviš? Svin je, oče, strašni stan. No, lepi kaži smo. Pred nami nesrečna ožina, za nami pa svin. Z Bogom plen! Jaj, pa imamo res malo. Kaj, bomo pa še malo podkurili. O, ni rečeno, da nam bo spet uspelo. Približujejo se. Če nas dobijo, je konec z nami. K veslom, možje, k veslom pohitite. Veslajte, kolikor morete. Jaz ne morem več, vseeno je. Če dobijo davke, je ni svin. Premislit, Jure, svin nam bo daral tudi kožo. Davkari so vendarle bolj velikodušni. Ne čvekajte, hitreje, približujejo se nam. Puščice že švigajo mimo vse. Če nikoga niso zadele, oče, in tudi ne bodo. Nečesa sem se domislil. Ženove ladje bomo izstrelili vse prazne sode. Fakse, ti si najmočnejši. Ti boš začel. Ja, Vike. Pa dobro, Mili. Umaknite se, možje, da komu ne odnese glave. Začni, Fakse. Bravo, Fakse! Še enkrat! Malo bolj desno, Fakse! Streljajte, možje! Vse sone pošljimo svenu za vrat. Aj, ste videli, koliko mož je že odneslo v morje. Takvega prslega tuša do tamo niso pričakovali. Pravljeni, zdaj! To smo jim pokazali. Ne bojih več nizu. Ne bojih
Zemlja! Zemlja, kapitan! Zemlju vidim! Zemlja! Zemlja, to bo Danska. I Daukari. Svi nas smo se rešili, da nas bodo uskubili oni. Sem že rekel, da ne dam ničesar. Zdržja pod kap smo prišli. Ja, dajte no! Domislimo si česa pametno. Oj, moja glava. Ti spet kaj boli, Snore? Posvetilo se mi je, ja, se pravim, glavica pa taka. Nehaj se hvaliti in povej, kar misliš. Poslušajte, kaj če bi nas nekaj čelo lepo po suhem domov, izkrcali bi se skrivaj in bi svoj plen lepo varno pritovorili v flake. Ampak pot vodi skozi gozdove, kjer kar mrgoli roparjo. Ja sem kar vedel, da se Snore ne bo spomnil česa pametnega. Jasno, kot bili danje, da nas bodo ropali in nam zavili vrat. Ker meni še malo ni všeč. No pa nič, če nočete, si pa vi kaj izmislite. Vike, kaj bi ti storil? Kaj ti predlagaš? Tole, vse kar imamo, dajmo strašnemu Svenu. Si znorov! Vaš plen! Nehajte, no! Samo delali se bomo, kot da nam je Sven vse pobral, razumete? Davkarja bomo potegnili za nos. Kako si pa to predstavljaš? Strgali bomo obleko, obvezali drug drugega, kot da smo ranjeni, kot da smo bili hud boj, razumete? Svoj plen pa bomo v veliki mreži potopili v morje, pod ladjo. Jasno? Je, ideja pa taka. Ali ne tudi dragoceno svilo namočimo v morje, a? Še vedno bolje, kot da nam jo odnesejo. Ja. Misliš, da nam bodo verjeli tisto o napadu? Bodo, če boste prepričljivo stokali in šepali. Au, moja glava. Snore, ti boš že dober, si že veliko vadil. Ej, moje noge. Moja noga. Je krasno, krivljač. Lahko bi šel v cirkus. Pripravite se torej na predstavo, ljudje. Ne pozabite na plen. Fakse, mrežo. In plen vanjo. Malo naj ga pa le ostane. Nekaj pa vendarle morajo najti na vikinski ladji. Pustite mrežo v morje. Zdaj bi si pa rad ogledal ranjence. V vrsto. Žena bi mi ušla, če bi me videla. Nekdo me vleče z obvezo. Joj, kri, ne morem videti krvi. Slabo me bo, ne morem videti krvi. Tepec, to je paradižnika v sok. Aj sem dober ranjenec, kapitan. Nisi, Tjure, tak si kot vedno. Le malo bolj križem gledaš. Najbolje, da si kar celo butico poviješ. Pa če poteknem usta na libo. Ne pači se, nič bolj prepričljiv nisi. Pa na desna. Še slabše, vedno bolj si podoben. Kar zavimo ga, celega. Ne. Ja, krasna štruca bo. Moži, hitro vsak na svoje mesto. Čom se nam približuje. Ranjeni ste in boli vas, razumete? Začnimo s predstavo. Kaj pa se je zgodilo s temi možmi? Ni važno, kaj se je zgodilo. Opraviti morava svojo dolžnost in pregledati ladjo. Ja pa me kljub temu zanima. Mene pa zanima vsebina skladišč. Ti poglej na levi, jaz bom pa na desni. Ampak natančno in pod palubo tudi. Na levi ni ničesar. Na desni tudi ne. Pod palubo je prazno. Samo nekaj malenkosti sem našel. Si natanko pregledal? Dobro me
strašni svin. Kdo pravi, što je zdelal? Svin, strašni svin. Kaj strašnim svinom ste se spopadli? Ja, grozno je bilo. In vse nam je pobral, vse, kar je bilo na krovu. Prazen sod nam je ostal pa vedro paradižnika. To, to je srebrni krožnik in trije kozarci. Našel sem še tri ogrlice. Je to je vse? To je vse. Vse, kar imate. Vse, vse je šlo. Vse je šlo. Na polno ladjo smo imeli. Ja, ob vse smo, reveži smo. Reveži. Gorem, poglej. Sod plava v morju. Pri Votanu gotovo se je strgala mreža, če ga opazite aj po nas. Skoči na njim, ga potopi hitro. Pojdiva, kolega. Tile možakarji se mi prav smilijo. Pustiva jih, saj nič nimajo. Ne, ne še. Vikingi so prebrisani. Nič se ne bi čudil, če bi plin potopili in ga tako skrili pred nama. Mogoče v kakšni mreži. Si ob strani tudi pogledal? Sem. Na obeh stranih? Na obeh, pa ni ničesar. Nikjer ni ničesar. Pustiva jih in pojdiva. Nekaj bi vaju prosil, preden gresta. To je prvi boj, ki smo ga vikingi iz Flakeja izgubili. Nikomur ne povejta, kako nas je strašni Sven zdelal. Daj, kapitan. Vsak vojak da izgubi boj. To ni nobena sramota. Ne, nihče ne sme izvedeti. Tega ne bi preživeli. Pomiri se, no. Saj ne bova nikomor povedala. Prisezita. Zakaj? Držala bova besedo, ki sva vam jo dala. Odnesla bova, kar sva našla, pa z Bogom. Moram pa že reči, da tako malo še nikoli nisva dobila. Našemu kralju to niti najmanj ne bo všeč. Sej veste, samo uradnika sva. Kralju in domovini služiva. Če bi lahko midva odločala, bi vam pustila, kar vam je ostalo. Ladje! Tri ladje na obzorju! Z mrtvaško glavo na zastavah! Joj, to je strašni Sven! Kot na lašč! Ne bo ga treba iskati? Kar sam nama bo prinesel svoj del plačila. Ja. In pripravi naj se. Toliko mu bova pobrala, da si bo zapomnil za vse večne čase. Pozdravljeni, može. Pohiteti morava, da nama ne uide. Pa smo jih. Lepo smo jih potegnili. Može, potegnite mrežo na krov, ljudje. Veslom napnite jadra. Flake nas čaka!